Ćao! Moje ime je Vanessa i dobrodošli na zaraz mojem kanalu. Stefan Močala gor, kad se mi zdi da... Sli sam dala vrej trepanac gor, ampak... Spol vi, da vidi to tak? Veš kaj, povida dol, ker drugače se vidi preveč kokci. Ampak res se skušam naučiti trepanice dat gor in... Skušam, ok? Skušam. Tako da, don't come at me. Ok, na Instagramu sem vas vprašala, da mi postavite nekaj vprašanj za konec leta, Q&A. In ste mi postavili vprašanje. Pa na Instagramu sem vas vprašala, če hočete, da je video normalen, ali... ASMR! Rej si normalen. Tak da, normalni rez. Po vas je reklo normalen, po vas je reklo ASMR. Ok, gremo na vprašanja. To je zadnji Q&A v leto, v tem leto, oziroma... Srečno novo leto, ker je že 2019, ko to objavljam, ampak, ok. Prvo, na katere dosežke v tem letu si najbolj ponosna? Prišla sem v leto 2018 do 11.000 naročnikov, kar je insane. Potem sprejela sem na faks in hodim trenutno na faks. Preselila sem se, tukaj sem v Ljubljano, kar je bil en izmed mojih najljubših stvari, pač to sem ful želela. Definitivno je bilo več stvari, ki sem si zapisala in imela sem kao cilje za to leto, ampak sem tisti zvezek pozabila, da vam ne morem prebrati, ampak ja, naredila sem svoj planer, hopefully bo izdan, ne vem, če že je, mislim, da še ni, ampak upam, da bo izdan letos, če ne pa pač naslednje leto, oziroma konec 2019. Teda ja, to pa kaj še? Mislim, da je to to, pač danes kar bodo stvari, ki se zdaj ne spomnim, ampak sem zelo ponosna sama na sebe. Potem, pa ti je žal zakaj v leto 2018 in ali bi kaj spremenila? Žal mi ni za nič, tako pač, da bi... Ker jaz sem mislila to že rekla, ampak jaz ful rada rečem, da mi je kaj žal, pa da bi kaj spremenila. Glih zaradi tega, ker sem mislila, vse, kaj se tako se zgodi, ima neki pomen in... Ja, tako da, nič ne bi spremenila. To, kaj se je zgodilo, to se je zgodilo, tako kak je življenje, tako je življenje. Kje si si kupila mikrofon za ASMR? Ta mikrofon je iz Amazon.de in bom linkala spodaj link, ker vas je toliko to vprašalo. Sicer ne vem zakaj, ker verjamem, da skoraj bom niti eno vas ne bo danes kupo tega mikrofona, ampak glej, spodaj ga bom linkala, ga lahko kupite, stave 100 evrov. To je to. Najljubša risanka za otroštva. Tom & Jerry, hands down, the best. Koliko si visoka v centimetri? To vprašanje mi je bilo ful svešno, zaradi tega, ker ne vem... Ne vem, kako drugače bi ga odgovorila, začem bi ga drugače odgovorila, ne vem, 15 hranov, 10 hranov. Visoka sem okoli 160 centimetrov, med 162 in 165 centimetrov. In pa s katerim doseženim ciljem v letu 2018 najbolj zadovoljna, to sem hitak prej povedala, ampak najbolj zadovoljna, kaj mi je dalo največ zadovoljstva, ne vem, ampak po mojem pač YouTube, ker meni je to ful fajn in ja. Kdo je tvoj BFF? In to me je vprašal Andraž Merinc. Tak da, Andraž, ti si moj BFF. Kako je sliš mi? Glede ciljev, ko me prilo sprašujete cilje, dansko vse, kaj sem si zadala, sem vse naredila, ker sem ful ponosna, ne morem red. Edino, a ja, nisem prebrala 15 knjig, ampak to je bil tako malo... Vanessa, come on. Kaj si lepega leto zaživela in bi naredila še enkrat? Vse, kaj je bilo lepo, bi ravno naredila še enkrat. Kaj lepega sem zaživela? Dobila sem iPad, novi iPhone sem si kupila, to so zmena lepe stvari, eni pravi, da so materialistične. Jaz sem ful srečna s tem. Preselila sem se z Lukasem, tako kot sem rekla, vse te stvari, vse to bi ponovila. Najljubše knjige. Mislim, imam celo celi video o tem, ampak najljubše knjige so Harry Potter, Extraordinary Means, potem Lunar Chronicles, ampak, ja, ja. Lunar Chronicles meni res ful vrej. Pa Destroying Avalon, to je bila najzmed boljših knjig. Ne vem.
Ali se zluka sem dobro počutila v novem stanovanju, klepaj paranormalne stvari. Se počutila dobro v stanovanju. Paranormalne stvari, of course, mislim, če živi z mano, trust me. Kakšne ocene si imela v osnovni šoli? Ne vem, zakaj ljudi zanima ocene od nekoga, je meni to tako smešno, ampak bom povedala, večinoma sem imela petke pa štirke, so bile tudi trojke, dvojko ne vem, če sem imela v osnovni šoli. Ali se mi zdi, da to ful ni realno, zaradi tega, ker dosti ljudi ima v osnovni šoli lepe ocene, pa prideš na srednjo, pa imajo ful slabše. Če čujete, kaj so zunaj petarde in ognjemet, ker bo pač novo leto. In vse, kaj lahko rečem na to, je pač prosim ne tega delati, ker dansko živali zaradi tega umirajo. Osebno mene to ful živčno dela in dobim kar veliki tak anxiety attack včasih od tega, ko čujem petarde, pač mene to ful živčno dela. Glasni zvoki se meni ne morem, ne vem zakaj, ampak jaz ful sovražim petarde. Pa itak, pač ok, ognjemet bi še razumela, ker je kao lep, ampak jaz tudi tega nijem rada, ne, ampak petarde, pač kaj ti je fora, da nekaj vržeš in bolj ful močno pokne. I don't get that. Si si že zadala kakšne za obljube za leto 2019? Ne. Si jih bom, ampak ena izmed teh za obljube ponavadi jaz ne govorim. Ampak jih potem lahko pač po novem letu povem, ampak ena, ki bo definitivno, da ne da skušam shujšati, ampak da bi živela, ne živela, jedla malo bolj zdravo, pa se pač malo bolj gibala, I guess. Ker pač ni za meni prioriteta biti shujšala takrkoli, kakorkoli. Si boš naredila posebej kanal za ASMR? Ja, bom si ga naredila in bo definitivno v angleščini. Slovenske ASMR bom objavila tukaj, teda pač na tem kanalu jaz objavljam vloge, zdaj bom ASMR še pa true crime. Teda, če na koga se je zanimala, gledajte sem določene videe, ker se mi ravno ne da narediti tri kanale, da bi imela true crime, ASMR pa še vlog kanal, to bi bilo pač too much. Naj, spet so te vprašanja. Koliko si stara, rojsten dan, kako dolgo sem z Lukasom skupaj. Stara sem 20, rojsten imam 7. augusta, z Lukasom smo pa skupaj 3 leta. Yes. Poznaš Queene? Zdaj so vsi obsedeni s totimi Queene zaradi onega filma. I get it. Vem, kdo so Queene, pač realno kdo ne ve, ker imajo zelo znane pesmi, se mi zdi, da v naši generaciji, naše pa starejše. Zdaj, oni ful manjše generacije verjetno ne vejo tako, ampak mi pa definitivno vemo že zaradi naših staršev, ki se pač poslušajo te pesmi, ki so ful popularne in se večkrat vrtijo, so... Tudi če moče na pamet veš, da so Queene, definitivno poznaš njihove pesmi. Kaj hočeš doseči v 2019? Kot sem rekla, cilje pa tega ne bom govorila, ampak kaj bi jaz dansko rada dosegla je, da bom dansko redno objavljala videe še na tem kanalu, kar zdaj že 2 leti redno, leto pa pol že redno objavljam, tako vsak teden. Potem, da bi moče angleški ASMR kanal začela redno objavljati, pa da bi izdala svoj planer. Pa več, da naredim faks pa to. To pa to. Potem je vprašanje, če se je težko navaditi živeti sam. Težko navaditi. Pač je drugače itak, ker dobenega ni doma, ki bi ti recimo gnjave, da se moraš čim učiti, ali pa da moraš iti spati, ali pa da moraš nekaj delati, ker si prepuščen sam sebi in pač delaš to, kaj ti hočeš, kar je ful vredo itak, ker lahko živiš po svojih pravilih, pa ne mislim za tiste male, ki ste stari 10-12, da pač lahko delaš, kaj češ, ker itak, ko si starejši, delaš stvari, ki pač glavne fajn je živeti sam, ampak, če prideš z družine, kjer se ful razumeš doma z starši in svojo družino, pa ti je definitivno tudi bad. Zdaj, če imaš doma ful težave, je definitivno verjetno fajn, ko se celiš, ali pač meni osebno, ko grem domov za tak en teden, pa moram priti nazaj v Ljubljano, pa sem tak, ko prijem takoj v stanovanje, ker najno stanovanje je res malo, pač 35 kvadratnih metrov, jaz pa drugače živim v hiši, sem živela v hiši in je moja soba velika, tako tudi tu recimo, ko smo zdaj v dnevni, kao v dnevni. In je pač kar tak, ni, ne se počutimo, kaj bi se počutila malo utesnjeno, takoj ko pridem in mi je recimo prvi dan ful kriza včasih, pač, ker itak imam jaz anxiety and all that shit, in včasih mi je ful tak sila in mi je tak, kot da bi se hotla jokat in mi je tak, kot da pokrešam, kot da imam to motožje.
Kljub temu, da, načeloma nimam nekaj ful domotožja, pač. No, glavnem, ja. Definitivno ti je bad, ko greš na svoje starše, odvisno kako si blizu z družino. Ali pač po drugi strani pa je ful fajn, tako kot si rekla, živiš na svojem, ja živim s Lukasom, kar je itak dream come true, I guess. Ljudje sem ful vprašan, kao mnenja o določenih youtuberih. Recimo, mnenja o Denise Day. Pač, ne vem, jaz nimam nekega mnenja, ni da bi se rekla, da je sovražnik kakorkoli, pač koliko jaz vem, ona še nič ni kaj grdega o meni rekla, tudi če bi mi je ravno vse eno, nadela kaj hoče, sam ni mi cool, če pač dobe sem tako nesram drugih ljudi, nadela kaj hoče, she's human, I guess, kaj si menim o Alenki Trogrlič, super, pač ona je res full grace, snemali smo skup serijo, bo linke na spodaj, lahko grete gledat, Alenka je full fine, full grej oseba. Ne vem, bolj je ful, ko sem se spoznala, mi je milijonkrat boljše go pač na YouTube-o. Pač mi smo, manj dosti ti reče, da sem podobna kot na YouTube-o, potem pa sajnik mi reče, da sem tak živo bolj zabavna, da mislijo, da sem bolj tak svinja v resničnem življenju, kar nisem. Pač morate se zavedati, da to, kaj vidite na YouTube-o, ni realnost, oziroma, ne da bi mi kaj hoteli skrivati pred vami, ker pač jaz sem taka, ko sem, ampak hkrati nisem, zato je, ker če vi mene poznate v resničnem življenju, bom definitivno malo drugačna. Mislim, definitivno smo malo drugačni v resničnem življenju, kot pa to, kar vidite na kameri. Zato, ker to, kar vidite na kameri, je itak editano in vse to, in pač to ni naše realno življenje. To sprašam, kaj se menim eni youtuberi. Pač ne morem dati nekega mnenja, če jih ne poznam. Poznam za Alenko, Anito, kaj je osoba, sem spoznala v življenju, živo, kaj kar bi sem spoznala v živo. Spoznala, mislim, da sem se že poznala prej. Anito sem spoznala živo, vse to so youtuberi, ki sem spoznala živo, ampak pač, če nekoga spoznaš, lahko imaš slabi feeling o njih ali pa dober, če jih samo vidiš, recimo zdaj za Alenko smo se, te bi lahko rekla, da smo se spoznale pa za Anito in oni se mene res ful vrejo, pač kaj solo men tudi vrejo, ko sem se živo spoznala, da pač, all in all se mi zdi, da YouTube svet so vredo ljudje, so eni, ki jih jaz osebno ne maram najbolj, ampak tem ne bom govorila, ker itak to nima smisla. Ampak, ja, cool ljudje, vsi so cool. Ur ima ful vred video, ima tak on point editing. A ti opet tako sem že spoznala živo, great girl, love her. Ja, to je to. Hvala se gledajte video, upam, da vam je bil všeč, pa mi je bil, ker pozabite lajkat, pozabite se naročiti in pa followajte me na Instagramu, kjer potekajo provadi slike, kjer lahko mi potem komentirate vprašanja. Če imate še kako vprašanje, pa ga lahko spustite spodaj, bom ga moče uporabljal v naslednjem videu ali pa vam bom kar odgovorila, I don't know yet, tako da ja, to je to. Dija.